Nesmejmo se, jak rád. Mariboru se je danes v središču dogaja nekaj zelo zanimivega. Toliko nekih nenavadnih junakov že dolgo nismo imeli, pa smo poiskali še enega simpatičnega gospoda, da ga vprašamo, kaj se pravzaprav dogaja. Ja, pravzaprav smo vam res nekako zasedli mesto z kopico nenavadnežev in burlesknežev, ki so pa v bistvu zgolj protagonisti v novi tržno-komunikacijski kampanji enega izmed mobilnih operaterjev. Pogosto snemate takšne zgodbe? Ja, ponavadi ne, se moramo po oglaševalskem izročilu truditi vedno bolj inovativne, ne, od prejšnjih posnetkov, da se pravi, da vedno takih ne snemamo, ne, tako da je zdaj ta precej pač edinstvena in zanimiva in pač precej veliko potezna, no, bom rekel. Ste imeli kakšne težave s tem oziroma zakaj ste se odločili za Maribor? V bistvu sta bila v ožem izboru, ne, dve konkurenčni mesti, zadnji dve konkurenčni Trst in Maribor, ampak vseeno pač zaradi nekega slovenskega porekla smo se zdaj odločili za Maribor, tudi je pač tak lep, bom rekel, ima veliko takih grafičnih detaljev, ki nam lepo pašejo v samo zgodbo in pač je slovensko mesto v končni fazi. Kako velika je pravzaprav ekipa, ki vse skupaj dela? Ojoj, v bistvu imamo cel cirkus, ki pač gostuje tu na setu, potem pa še cela produkcijska ekipa z okoli 30 ljudmi, potem še fotografska ekipa z 10 ljudmi, agencijska ekipa, tako da pač tam okoli 80, ne, in če še prištejemo statiste in vse nastopajoče, je to krepko čez 100. Snemali boste ves dan? Dokler nam bo svetloba naklonjena, ne, se pravi, po tem zdaj zimskem času, recimo do pol petih. In je potem konec ali boste morali še kaj posneti, predno bo produkt gotov? Ja, pač načrt je še en snemalni dan, tako da pač močno upamo, da jutri ne bo deževalo, da bomo to lahko jutri naredili, sicer pa bo to nekako treba narediti čez vikend. Tako da. Samo to mi še povete, smo vas v Mariboru prijazno sprejeli? Pa recimo, da večina, ja, kakšni nas pa zabavajo z zelo patriotskimi napevi, navijaškimi. Hvala lepa. Malenkost.